Lepo pozdravljeni v današnjem trgovanju sej Optimtrader. Danes smo 29. julija, ponovno v ponedeljek, začetek trgovanega tedna. Skratka, trgovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti je tvegana narava in ni primerno za vsakega vlagatelja. Če malo pogledamo današnji nabor makroekonomskih objav, vidimo, da ni nič pretresljivega, ki bi zaznamovalo neko povečano volatilnost ali pa spremembo dinamike na delniških trgih. Je pa dejstvo, da nas v sredo čaka objava Feda, že tako težko pričakovana morebitno zniževanje obrestne mere. Sicer različni so pogledi na to in tudi različni komentarji, vendar če pogledamo recimo barometer trga, vidimo tukaj, da je trg pričakuje oziroma nekako vključil že znižanje obrestne mere nekje 78% verjetnostjo. Za to, da bo dejansko to prišlo, je zelo velika, velika verjetnost, da ukoliko Fed tega ne bi spremenil, lahko pričakujemo kar močen, drastični upad na delniških trgih. Tako da, zdaj, ali je upravičeno ali ne, to bo pokazal čas in sčasoma tudi situacija na delniških trgih. Zdaj pa, če pogledamo si malo, kaj to pomeni v začetku trgovalnega tedna, bom rekel, da je tudi volatilnost se zmanjšala. To tudi prikazuje sam indeks volatilnosti, ki je na izjemno nizkih nivojih. Tukaj vidimo praktično na tej močni podpori okrog 12 indeksnih točk. Morebitni padec lahko pride še do 11, kar bi bilo že zgodovinsko nizko. Potem tudi počasi, počasi, najverjetneje lahko bi nekako manjšo korekcijo na delniških trgih ali pa že unovčevanje donosov lahko to povzroči. Zdaj, če se pogledamo recimo situacijo na indeksu DAX, vidimo, da je ta pri nekako testiranju zgornjega odpornega vrednosti možnost popravka nazaj in tudi nekje na 12 indeksnih točk, je 2,5% od te vrednosti, ni bilo nič pretresljivega, nič bistvenega. In mnenja sem, da je to nekako tudi testiranje potem mora biti nadaljnjega zagona naprej navzgor. Zdaj, ali se bo to zgodilo ali ne, bomo videli kaj je hitro. Dejstvo je, da smo na tem območju praktično na nivo, nekje na nivojih, ki lahko pričakujemo tudi še nadaljevanje tega rastočega trenda navzgor. Enako velja tudi za Nasdaq in za S&P 500, čeprav tudi ta oba indeksa sta na rekordnih nivojih zaključila prejšnje trgovanje. Nekako danes v rahlem minusu 0,9% in lahko pričakujemo nekako dost mirno dogajanje pred sredo, ko lahko pričakujemo tudi povečano volatilnost. Tudi v tem primeru lahko pride do popravka, recimo dobre 4,5%, tam nekje 2,875, in to tudi bi bilo še zmeraj v naraščajočem trendu. In moje mnenje je, da nekako ne glede na tudi take popravke, najverjetneje trgi se bojo popravili in zaenkrat ekonomija je zelo dobra in kolikor bi bilo potrebno, so že tudi nakazovali trgi, oziroma bo pa centralna banka najverjetneje potem posledično tudi ukrepala, kolikor bi v naslednjih mesecih zaradi tega, da ne bi zniževalo obrestne mere, tudi se pokazala zmanjšana aktivnost pri posameznih gospodarskih kazalnikih. Podobno velja tudi za Nasdaq, tudi ta je na vrhu in tudi v tem primeru popravek nazaj proti 700, 400 ne bi bil nič posebnega. Je pa dejstvo, da je v tem primeru ta preboj, ki se je zgodil, tudi nakazuje na močen, mora biti nadaljevanje rastočega trenda. Seveda, ob predpostavki, če bodo tudi poslovni rezultati podjetij dobri, ti so prejšnji teden bili nadpovprečni s strani Googla in Amazon je mogoče nekoliko razočaral, ampak vseeno menim, da je v okviru rezultatsko ta drugi kvartal v povprečju nad pričakovanji. Zaenkrat tudi pri ceni zlata lahko pričakujemo počasno dvigovanje vrednosti ponovno tam proti 1450 dolarjev za unčo ali celo tudi više. Zaenkrat smo nekje na robu tovrstnih vrednosti in mnenja sem, da tudi tukaj lahko pričakujemo zdatnejši obrat ponovno navzgor. Euro dolar se je približal tej spodnji podpori pri 1,1225 in je možnosti nadaljevanja rastočega oziroma podajočega trenda tam pa 1:10, seveda v primeru, da ne bi prišlo do znižanje obrestne mere verjetna, drugače mislim, da se bo tečaj začel zniževati proti 1,12,5 oziroma nekako v tej coni med 1,14 in 1,11 tudi obstajal. Volkswagen, ki je imel prejšnji teden tudi rezultate v zaključku tedna in svoj operativni dobiček bil 30% višji, medtem ko se je sama prodaja avtomobilov zmanjševala, tako da nekako lahko računamo, da je tudi prihodki so bili nižji,
Nekako obratno, če pogledamo z vidika Tesle, tukaj je recimo dobiček bil izjemen, večji, prihodki nižji, pri Tesli ravno tako obratno, izguba večja, prihodki večji. In lahko rečemo, da je pri Volkswagenu malo bolj zaskrbljujoče, lahko vse skupaj, ker ti tudi operativna marža se znižuje, in tukaj dobiček na delnico, oziroma dobiček na enoto je manjši, kot pa je to bilo v preteklosti, in tudi okrog 5-odstoten je tisti nivo, ki je bistveno nižji, kot pa recimo mora Tesla prodati en avtomobil, zasluži približno enako kot Volkswagen, recimo 4 za enako vrednost, da je nekako dobiček iz tega naslova enak. Tako da, dodana vrednost recimo pri Volkswagenu je tudi elektrifikacija, ki bo nekje nastopila v naslednjih, tako da tudi pričakujem pri Volkswagenu, da se bo počasi slika izboljševala. Po samih rezultatih je bil močen naraz, potem naučevanje in zaenkrat tudi ta teden je pomembno, da tečaj zdrži nad 154 evri, ukolikor bi potem tudi lahko nadaljeval rastoči trend. Na nasprotnem primeru bo najverjetneje ponovno testiral spodnji nivo, ampak po mojem mnenju je bolj pomembno, kaj se dogaja z samim indeksom DAXom, ki je zelo močna korelacija tudi pri Volkswagenu in temu primeru najverjetneje se bo tečaj tudi gibal. Tudi Siemens podobno, se pravi, tudi Siemens je bil manjši upad, ki je bil posledica tudi manj naučevanja na indeksu DAXu, ki pa je uspel zdržati podporo okrog 100 evrov, nazaj odboj proti 106 evrom za delnico je najverjetneje zelo verjeten. Alibaba se zaenkrat zelo dobro drži in tudi pričakujem ta teden, da bo testirala 180 ali celo lahko više, tudi preboj in zaključek nad 180 bi najverjetneje potegnil tečaj do 197 ali više. Bo pa seveda do srede nekaj pretresljivega in menim, da tudi ta nivo najverjetneje bo dosežen. Zdaj, če se pogledamo Netflix, ki je po teh rezultatih tudi naredil zelo velik gap, tukaj ga je začel počasi zapolnjevati. Preboj tukaj nad 337 v tem tednu bi odprl možnost rasti vse do 364 ali celo više. To je tudi lepa točka za morebitno nadaljevanje rastočega trenda vse do 420. Zdaj, seveda je pred Netflixom tisto, ki je morajo sami tudi izboljšati, to je predvsem novi uporabniki. Zaenkrat, če bojo nove uporabnike imeli v skladu s pričakovanji za tretji kvartal in da bojo poslovni rezultati rasli, predvsem prihodki, tukaj mislim, je možnost za dodaten doboj tega podjetja zelo, zelo velika. Podoben scenarij kot pri Netflixu se je zgodil tudi pri Tesli, tudi ta je odprl z gapom navzdol, čeprav rezultati so bili zdaleč od tega, da bi bil takšen gap upravičen. Tudi delnica je v petek zdržala to podporo nad 225 dolarjev za delnico, pomembno bo tudi, kakšno bo dejansko trgovanje v tem tednu. Pričakujem tudi počasen odboj nazaj znotraj tega kanala, tudi tam okrog 240. Tudi analitiki zdaj niso nič spremenili mnenja o Tesla na osnovi teh rezultatov, bo pa seveda podjetje moralo to upravičiti skladno z napovedi, da bodo tudi ta tretji kvartal uspeli narediti ustrezno število avtomobilov, to je recimo nekaj tisoč na dan in približno 90 tisoč v tem tretjem kvartalu. S tem imajo realistične možnosti, da dosežejo tudi cilj med 360 in 400 tisoč avtomobili na leto. In morebitni boj potem najverjetneje bo sledil tudi čez 260 dolarjev za delnico. Apple v tem pogledu je tudi prebil nad ta potujoči trend in kolikor bi ostali trgi dosti stabilni, kot so tudi sedaj izkazuje stanje, je možnost še rasti tam do 230 ali celo više. Amazon za svojim nekoliko razočaranjem je odprl niže, zaključil dosti stabilno, okolikor ponovno uspe zaključiti nad 958 dolarjev za delnico. Tukaj na tole odporo je definitivno zanimiv za nakup in kajti rast se do 225, po mojem mnenju tudi više, bo sledila. Okoliko tega ne bo uspel, se bo najverjetneje tudi padec zgodil tam do 1825, definitivno potem izjemna priložnost na teh nivojih. Je pa dejstvo, da je dobro spremljati makroekonomsko sliko, koliko bo se ta gibala tudi dobro in ostale poslovne rezultate, najverjetneje bo tudi vlagatelji še zmeraj imeli dosti zaupanja v same delniške trge. Micron je nekoliko
so prišli pri vlagateljih do spoznanja za unovčevanje donosov, kjer možnosti do tega naslednjega nivoja bo kar eksplodirala in rast nam bo sledila kar do te točke, se pravi dodatnih 10%. Tako da bo najverjetneje prej testiral tudi ta ali pa zapolnil ta lege pri 46 dolarjih. Tako da mnenja sem, da mu počakamo na 46 dolarjev in tukaj bomo videli, ali se bo tečaj uspel skonsolidirati. Potem je dovolj prostora in lepa priložnost za ponovni vstop pri Micronu do vseh do 53 dolarjev za delnico, kar predstavlja nekje dobrih 14% potencialne rasti. Zaenkrat dost miren začetek trgovanja pričakujem tem tednu do srede in potem bomo videli, kakšno smer se bodo trgi tudi začeli obračati. Toliko z moje strani za danes, jaz želim prijeten preostanek dneva in lep pozdrav do naslednjič. Nasvidenje.